Drugač, zdaj, ko imamo lih ta nov komad, ne? Fantastičnih pet, lahko še kaj zamigal zraven. O, Mare. Mare, Mare, zihar. Zihar, ambicij za... Za fantastičnih... Klara prišla za idejo, da bi sestavili ene plesne korake za našo pesem. Ja, glede na to, da jaz nisem glih za ples, se mi je kar malo stemnilo pred očmi. Nekaj čist simple, simple, ne vem. Da bi malo vmes se zavrtelo ali pa nekaj malo poskočil. Ja, ja, fantastičnih pet. Gremo od začetka. Z rokam, začetna, kaj... začetna formacija. Vrsta. Vrsta. Ja, moj najlažji smo v vrsti. Probala smo najprej. Šli verbalno skozi. Malo mi manjka tih plesnih korakov, zdaj sploh recimo na koncu za tisto končno zmago, da ni sam, da stojimo oziroma sedimo, da se še malo premikamo, ker se mi zdi, da na koncu, ko pride tista sladka zmaga, da imamo vsi, tudi če smo utrujeni, če smo šli šterkat čez poligon, da imamo še zmeri rezerve, energije, tako da evo, lahko jih pokoristimo še s plesom. Tak, mi smo fantastični. Pet začnemo. Ali pa ne, mislim, se ne rabimo komplicirati prej. Lahko en skok mogoče dodamo. Pa pet. Pa pet, ja. Pokažemo. Pet. Je lahko videl, ali pa da je, da smo na benču, pa začnemo, mi smo fantastičnih pet. Pa skočimo dol. Skočimo pet. Skočiš dol. Pet. In pol je, ne vem, triglavski kvintet, da bi... Triglavski kvintet, ja. Posebno imam rad ples, mi je fajn se zamigati, pa zaplesati v klubu, pa na veselicah, pa to. Ampak se moram kar potruditi, da jaz prevlečem ta moj smisel za ritem, pa vse skupaj ven iz sebe. Torej, Mi smo fantastični. Pet. Tri glas. Ja, tukaj bi pa... Jaz na sredini cek. Pa jaz upam, da se bo videla ta koreografija že na naslednji tekmi. Bomo videli, koliko nam jo bo ratel izpilt. Če ne med tekmo, pa zihar na koncu po zmagi. Mi smo fantastični. Pet. Tri igralski kvintet, mi ne delimo čez vet. Osvojimo svet. Fantastični. Pet. Triglav! Koraki so dokaj enostavni, tako da jih obvladam tudi jaz. Tako da bo šlo čez in bomo še malo povadili in upam, da vam prikažemo to na poligonih.